V MTB Trail centru Kočevje je v nedeljo potekala prva dirka v olimpijskem krosu, kjer sta v elitni konkurenci slavila Ukrajinka Jana Belomojna in Avstrijec Mario Bajer. Tanja Žakal je kot najboljša Slovenka med članicami zasedla četrto mesto, Rok Naglič pa je bil tretji. Leto so bile še posebej težke zaradi covida in teh pravil. Še posebej zaradi te papirologije, ocen tveganj za UCI in ne vem, če so še povabil tekmovalcem za prehod čez meje. To je bilo res dodatno delo, že toliko je delka, pri taki dirki toliko dost dela, ne, potem pa še tale, toliko da je bil kar zalogaj. Mesec pa pol kar finga dela. Koliko kolesarjev je danes na startu? Prijavljenih je bilo rekordno število za XC Kočevje, približno 370 tekmovalcev, kar je kar lepa številka. Že predvideli smo tako številko, zaradi tega smo teden pred tem predstavili otroško dirko na soboto in smo kar zadeli v pravo smer, zaradi tega, ker je res sproščeno na ta dan dirke, kar se tiče vsega tehničnega osebja. Pauze so dovolj velike vmes za ogled kroga in veliko bolj sproščeno, nobene dirke, ne dirke v progi, ampak dirke med organizatorji ni bilo potrebno. Rekli ste, da je tudi nekaj tujih kolesark in kolesarjev. Kakšna pa je konkurenca v letošnjem letu? Veliko boljša kot leta prej? Predvsem je boljša pri ženskah, kar sem zelo vesel. Da prihajajo pač stalne najboljše kolesarke. Vemo pa, da je ta predolimpijska sezona, kvalifikacije so konc za uvrstitev na olimpijske igre. Omakli so se nazaj v bazično pripravljanje, kolesari tisti najboljši, ampak to je pač del tega športa in drugač generalno zelo lepa udeležba. Pa za naprej, kakšne imate cilje za prihodnje leta? Ja. Naša želja je horse class naslednjo leto, upam, da jo dobimo. To je bila res ena potrditev našega dela. Ta poizkus dvodnevnega programa je bil tudi nek trening za to, ker za horse class moraš imeti dvodnevni program. Tudi to sem imel v mislih, zaradi tega, da vidimo, koliko je dejansko dela, koliko dela ekipa in se je danes izkazalo, da je bil to res zadeto popolno. Jana Belomojna je bila v dvomih, ali bi na dirki zaradi zdravstvenih težav sploh nastopila, a je odpeljala dirko in v cilj prišla 3 minute in pol pred drugo uvrščenjo Mariko Tovo. Tretje mesto je osvojila Italijanka Giorgia Meršet, za zmagovalko je z nekaj več kot 5 minut zaostanka v cilj prišla Tanja Žakal. Tanja, četrto mesto, kako ste zadovoljni z današnjo preizkušnjo? Ja, lahko bi bilo boljše, ampak nisem najbolj zadovoljna, pa vseeno vesela, da je dirka končana in pa gledamo naprej. Kaj pa je zmanjkalo za stopničke? Kje se je zataknilo? Malo boljše počutje. Ni bilo tistega dneva danes. Tako da sem videla, da je Jana premočna za vse nas, ampak škoda mi je bilo, ker sem izgubila stik potem z drugo pa tretjo. Na zadnje pa mi je uspel pridobiti en mest, iz prvega na četrto sem prišla, tako da je bil zaključek vseeno pozitiven. Bodo priprave na olimpijske igre kaj drugačne? Kako se boste pripravljali? Pripravljam se v skladu s programom, ki ga določava s trenerjem in zaenkrat gre v redu. Svetovni pokali me zdaj še čakajo, še 2 pred olimpijskimi igrami in plan je, da stopnjujem pripravljenost in pa da prijem čim boljša na olimpijske igre. Pa cilji za naprej, kakšni so? Čim boljše uvrstitve v svetovnem pokalu, se pravi, da čim boljše napredujem. 40. mesto, zdaj iz zadnjega svetovnega pokala je res tako nehvaležno, ni najboljše, no, in upam, da
me naredim čim večje korake zdaj v naslednjih svetovnih pokalih naprej. To vam želimo tudi mi, najlepša hvala. Vedno bolj se je oblačilo, vendar vreme ni pokvarilo vzdušja gledalcem in tekmovalcem, saj na koncu le ni bilo dežja. Proga je bila mastna in drseča, tako da je bilo tekmovanje še bolj zanimivo za vse gledalce. Zadnji so se na progo podali člani. Najmočnejši je bil avstrijec Mario Bayer. 27 sekund za njim je ciljno črto prečkal Italijan Daniel Brajdo, 10 sekund kasneje pa je v cilj prišel najboljši slovenski predstavnik Rok Naglič. Rok, tretje mesto na današnji preizkušnji. Kaj je manjkalo za tisto najvišjo stopničko? Predvsem bi rekel, da sem mogoče taktično malo slabo odpeljal. Videl sem, da sem dobro pripravljen in sem hotel prehitro na silo se ima odpeljati, zato sem potrošil malo preveč energije. V zadnjih dveh krogah se mi pa zdi, da je bo predvsem ključno, zato ker nisem imel prave pneumatika v zadi in mi je v bistvu Mario na vrhu spona mi je malo razlike naredil v obeh zadnjih krogih in težko pol narediš preključek, ko si že malo utrujen. Tako da malenkosti bi rekel, no, ampak jih bomo izpopolnili za naslednjo tekmo. 20. junija sledi dirka v Samoborju na Hrvaškem, ki bo štela za pokal Slovik Cup le v primeru, da zavrnitev v Slovenijo ne bo obvezen PCR, ampak le hitri test.